boš naslednji na jedilniku? Moje ime je Kimba. Prepovedujem ti, da mučiš te uboge živali. Spusti jih in to takoj. Nehaj ti, mali norček, to je moje kosilo, tudi ti jih ješ. Jaz da jih jem, nikoli. Umakni se nama s poti, to je naša dolina. Kako to misliš? Takole. Vsi smo del istega živalskega kraljestva. Ne bi se smeli bojevati, to ni prav. Kaj je narobe z nama? Nikar, ker sem jaz lev in dve hijene, še ne pomeni, da moramo biti prijatelji. Mislim, da se naju boji. Niti malo se ne bojim. Jaz sem proti sovraštvu, to je vse. Opraviva z njim. Si že kdaj videla tako dolgočasnega leva? To ne bo težko. Ko smo nori, se režimo, ko smo lačni, pa renčimo. In ko vidiš, da renčimo, čas je, da zbežiš. če se bomo srečali. Zbeži raje ti. Napačno! Če se bomo srečali, te hočemo pojesti. Hočemo šipke, Hočemo majhne. mali psiček, pazi. Dober boš za golaž. Dober tek. Hej! En, dva, 1, 2, 3, 5. pet. Kam je odšel ta strahopetec? Pridi dol, Steveje. Ali si vrabec ali lev? Ja, pridi dalj. Hej, dal. Zdaj bo nekaj časa mir. Usmili se me. Kaj govoriš? Saj te ne mislim pojest. Kaj narobe s tem levom? Mogoče ima slabe zobe? Kaj tako zjaš? To mora biti skrivnostna akcija. Videl sem, kako se nekaj premika med stenami. Lahko je guvernerjev vohun, ki nas opazuje. Pomiri se, nihče ne ve, da smo tukaj in da smo ukradli njihovo skrivno orožje. Ti? Kaj si res sin velikega kremplja? Rešil si mi življenje, globoko sem počaščen in seveda tudi hvaležen sem ti. Kaj slišim? Krempljev sin se je vrnil in čisto sam opravil s hijenami. Po pravici povedano, to zmore še kdo drug. In tako skromen, sin vreden svojega očeta. Novica! Krempljev sin je premlatil hijene! Nihče ni nikogar premlatil, tokrat se to ni zgodilo. Nikar ne reci, neumni psiček, da Krempljev sin ni poskrbel za tiste hijene! Zanj je to šala! Sicer pa kje je ta mladič, kje je, ha? On je tisti, ki si ga imenovala neumni psiček. Zelo sem vesela, da te poznam. Krempljev sin se je vrnil, Krempljev sin se je vrnil! Iz džungle pregnal hijene! Volila sta, da je tisti mali lev boljši od vaju. Sovražim, kadar takole renči. Ja. To moram povedati Bubuju. Krasno. A misliš, da bi ga morala zasledovati? Lahko naju kje pričaka. Ne potrebuje naju. Utrujaj me. Torej,
Mislite, da bom šel sam k bubuju? Zganita se. Seveda, šef, že greva. Rojen sem bil na oceanu, na tistem, čemur ljudje rečejo ladja. Toda jaz nisem spadal tja. Mati me je poslala sem, v džunglo. Plaval sem in plaval in končno sem priplaval do obale. Toda to ni bila džungla, ne takoj. Prispel sem v čudno in nepoznano deželo, v kraj, kjer živijo ljudje. Včasih me je bilo strah, včasih pa sem se kar prijetno počutil. Veliko časa sem živel z ljudmi in vsak dan sem se naučil kaj novega. To znanje želim uporabiti za to, da bomo bolje živeli. Dobrodošel doma. Tvoj oče je bil kralj džungle, zdaj boš pa ti. Prišli ste kot naročeni, vaša visokost. Vse težave bomo reševali skupaj. Toda želel bi, da me ne kličete vaša visokost, ime mi je Kimba. Kim je krajše? Koko, ne nori. Zaenkrat bo Kimba kar v redu. Živali so hotele zasest mesto tvojega očeta in Bubu je najbolj grozen od vseh. On je enooki lev. Prepričana sem, da je sin starega kreplje močnejši. Žal mi je, moram vas razočarati. Jaz ne verjamem v nasilje. Ti se šališ, kaj ne? Pokaži, kaj znaš, ne bodi sramežljiv. Menim, da ga Kimba lahko pomaga. Vi smešne živali, vedno čakate na čudeže. Ko boste stari, boste vedeli, da čudeži ne obstajajo. Ni srečnih koncev, nič se ne da pomagati. Prihajajo ljudje, mislim, da imajo orožje. A pravijo, da je Bubu zloben. Ne bojte se, Kimba jih bo pregnal. Kaj praviš, Kimba? Pokaži jim, kdo je glavni. Z borbo ne bomo ničesar dosegli. Vseeno bom šel tja in pogledal. Kot sem že rekel, nič se ne da pomagati, z ljudmi se nima smisla boriti. A vidiš leva? Belega, redka vrsta. Če je mrtev, je dražji. Zakaj bi ga pustili? Ujel ga bom in prodal trgovcu, potem naj se on ukvarja z njegovim življenjem. Srček ste, šef. Ta puška z lepljivo pajčevino je izvrstna. Nikjer ne najdemo Kimbe. Si imel ti kaj več sreče, Koko? Niti sledu o njem. Rekel sem vam, da je to nesmiselno, pa niste hoteli poslušati. Da bi takšen levček premagal ljudi, povem vam, ne bo se več vrnil. Tiho bodi. Rory, najbolje bo, da ga greš še enkrat iskat. Mister Kimba, kam si šel? Mislil sem, da sem se vrnil v očetovo džunglo. So bile tole sanje? Na, to te bo spravilo v boljšo voljo. Ne zamerjam ti, ker renčiš. Vsaj lačen ne boš.
Gospodje, vaše poslanstvo je končano. Pretentali smo guvernerjeve agente in jutri zjutraj odidemo. Kot vidite, smo uspeli, obogateli smo. Zdaj pa vam bom izdal majhno skrivnost. Orožje, ki smo ga pretihotapili, je ročna granata. Super svetleča, super majhna, super eksplozivna in super skrivnostna. Sprašujete se, kam sem skril to supermočno orožje, ker vam želim izkazati zaupanje. Vam bom razkril skrivnost. Poglejte, gospodje. Svetleči X žarki so dokaz, da granata obstaja. Zagotovo ste mislili, da sem se zredil, a? Briljantna ideja, kaj? Popraskal bi se po hrbtu, pa se bojim, da bi eksplodirala. Tu je torej skrival granato. Da ne bi poskušal? Ej, kaj se greste? Igra je končana, šef. Si znorel, izdajalec. Ne, prav nasprotno, jaz sem guvernerjev agent. Guvernerjev vohun, moral bi vedeti, zakaj sem ti verjel. Ker si nor, zdaj roke stran od granat. V redu, to boš plačal. Kaj? Ne, poslušaj, prijatelj, jaz sem posloven človek, veš, ne hočem zaslužiti nekaj denarja. Lahko prodam te granate tebi ali komurkoli, ki jih lahko dobro plača, torej denar na plan. Tihotapcem ne plačujem, zapiram jih. Čakaj, s tem skrivnim orožjem lahko nadzoruješ vso džunglo. Misliš, da sem se prišel sprehajati sem? Pozabi. Predaj se, preden naredim kaj. Štel bom do 3. 1, 2... Razumel sem. Mogoče pa se je treba boriti, če nimaš druge možnosti in če se boriš za pravo stvar. Hvala, to cenim. Daj, ustreli me. Še nikoli nisem nikogar ubil in ne želim začeti s teboj. Super, zdaj mi to pove. Želim si, da bi to že prej vedel. Torej, se vrnimo na začetek. Najbolje bo, da spreživa. Tako, tu naj jo nikoli ne bodo našli. Zdaj sva svobodna, prijatelj moj. In zdaj se boš vrnil v džunglo tja, kamor spadaš. Ti možje se ne vdajo tako hitro. Ubijanje nima nobenega smisla. Veš, pred mnogimi leti sem hotel postati pesnik. Namesto tega sem postal guvernerjev vohun. To pa nima nič skupnega s poezijo. To ni mogoče. Ali pa me morda res razumeš? Pazi! Pazi! Če nama čovna ne uspe rešiti, sva izgubljena! Kaj je, mladiček? Kaj je narobe? Čakaj! Ne! Hvala. Moja noga, krogla me je zadela. Greva, moramo odtod, hitro. Hej, ne boj se, mladič. Peljal te bom v džunglo, ne skrbi. Žejen sem. Tako sem žejen. Joj. Naj te ne skrbi zame. Še nikoli se nisem bolje počutil. Potrebujem le krajši počitek, to je vse. Poglej.
Ja! Ne skrbi, to je resničnost, ni le privid. Ne skrbi, mladiček. Džungla ni več daleč, tam boš zjutraj. Izgleda kot... Skoraj sem že izpolnil obljubo, da te pripeljem domov. Tisto grozno orožje je na dnu reke. Moje zadnje poslanstvo je opravljeno. Morda bom pa še pesnik. Hladen puščavski pesek. Veter nežno poje. Mesec nad glavo. Sam in v miru s prijateljem ob meni. Kateri pesnik si želi še več? Vrnil si me nazaj k poeziji, ti moj mali levček. Hvala ti, hvala, ker si mi pomagal najti mojo dušo. Vso džunglo sem prečesal, pa niti sledi o tistem smešnem levčku. Rad bi videl, kako boste iz njega naredili zrezke. Ali hamburgera. Pazit moramo, če se vrne, nam lahko kakšno zagode. Ne bodi nor, ni leva, ki bi grozil meni, velikemu bubuju, kralju džungle. A toda ta lev je Krimpljev sin. In? No, prostite, to da že ves dan nismo jedli in prilegel bi se kakšen zalogajček. Kosilo! Kosilo! Povsod sem ga iskal, mislim, da so ga ujeli ljudje. Jaz? Kaj pa lahko jaz storim? Poglej, Kimba! Veseli me, da te vidim, lačne hijene se vračajo, nekaj moraš narediti. Ujeli bodo gorja. To bomo šele videli! Ne smeta ga pojesti! Ej, kdo je? Tisti prestrašeni lev, jeciva lahko bo še nevarno, vem kako to sovražiš. Mačka sta. Zdi se mi, da bi se rada tepla. Mačka, misli, da je pogumna, a? Aha. 1, 2, 1, 2, 1. Govoril je kot kralj džungle. Pomagajte, ne, stoj, beži ti krvoločni divjak. Levče Kimba, domnevam. To sem jaz. In kdo si ti? Veliki bubu, bog in učitelj džungle. O ne, ne moje džungle, ti stari enoki nasilnež. Aj si rekel, ti mali insekt. Živali v džungli te imajo že dovolj. Počakaj trenutek, nekaj sem se spomnil. Ujemi me, bubu. Samo jaz in ti, Kimba. Poskusi še enkrat, bubu, ko si tako velik in močan. Ti mali. Pozabil sem te vprašati, ali znaš plavati, bubu? Premagal me je. Kako bom zdaj hodil po džungli? Sedaj bo v džungli vse drugače. Kaj? Boljše bo. Bravo, Kimba! Takoj sporočimo ostalim! Mladič, kakšna zabava nas čaka nocoj! Gremo domov, Kimba. Moj prijatelj človek spi pod tem peskom. Njemu bi se morali zahvaliti. Ne morem si predstavljati, da je človek lahko naš prijatelj. Poznamo samo slabe ljudi. Ja, nekateri tudi so, kot mi.
Tukaj so dobre živali, so pa tudi slabe, kot Bubu. Niso vsi ljudje naši sovražniki. Veliko stvari se lahko naučimo drug od drugega. Samo zaupati si moramo. Does his best to teach us right from wrong. He doesn't like for us to fight with anyone. He wants his jungle friends to get along. 'Cause he's Kimba, the white lion, and he's not afraid of anything. Kimba, the white lion, he's the bravest in the jungle, he's the king. He's the king. Kimba, the white lion, that's me. Kimba, the white lion.